Mogoče tvoj občutek, kako si doživela ta trening? Ja, boljše je bilo kot na prvem treningu. Vhod v telefon pri tebi, sem bolj v bistvu prav v smer šla, tako smo si pogledali. Dalje tudi panorama ok, ovinki dalje dol tudi. Mogoče na skoku pod gondolo, lahko grem še bolj direkt in bom probala ostati bolj pri plavi liniji. Me je še vseeno malo bolj dol prineslo, kot sem si zamislila. Ti vidiš čisto plavo linijo, meni zdi, da se čisto zbriše že tam. Ne, vse vidi. Vem, ki približno je in ki bi mogla iti, tako da bom se bolj probala tega držati, dalje potem dol do cilja. V tem času, ko je sestanek, to je tako zvečer prej, ni nekih ekstra zadavi, ne vem, kaj vse delala. Pokrije se čez glavo, pač. Bolj tiste zadnje, dobro, dokler se ogrevam gori na, v tem hospitalitiju, mislim tak z elastiko še, brez pancerov pa vsega, imam samo glasbo, da pač mi ne nalaja vsak mene nekaj. Drugače pa so pol volone zadnje, pač minute pred štartom, takrat se najbolj napsihiram, no. Ker spontano naredim stvari, v bistvu so si zelo podobne, no, ampak ne razmišljam o njih, kak zdaj moram kaj narediti, ne. Ogled je takoj po prvi vožnji ogrevalke, tam se vsi dobimo. Povej, če boš rabila kje kako smer na kakem skoku. Anja, je okoli aktivacija, bo ta jutri ustaljeno, kaj drugega? Ne, vse po starem. Pa tudi čisto vre ostanjo je, tako da mislim, da ni nobenega problema. Tako smo rekli, gremo dalje. Štart je 9.30, številko imaš ugodno, tako ne čisto zgoj že pride na zgornji del malo sonca, tako da še na prvem skoku že imela svetlobo ok. Kar se tiče informacij, je vse po ustaljenem. Na prvem skoku je David, na vhodu telefon sem jaz, Štef je na panorami, potem je Manuel na skoku pod gondolo in pa Jay je na zadnjem delu. Sam povej, kdaj hočeš info, pri kateri številki. A ne, 6-7 številk prej, tak je dolgi interval. Darja, ti si se že odločila, kjere smuče bomo dali za tekmo. Normalno, te se že mazijo. Papi bo tako vse pogledal, ti veš samo zgladen čas, da pa tisti finiš. Z modra krpica? Modra krpica je treba. In še Tilka, kaj zanima? Ne, vse vem. Ponoviva. Mislim, da ta dva treninga zdaj, ki sta bila, sta res nadgradnja še prejšnjih tekm in treningov, tako da pač mislim, da odlično delamo in ostanemo tako še naprej. Srečno pa nažgimo jih spet, ne? Hvala. Ha, ha, ha.